Zdaj imamo obljubljenega gosta v studiu, Valentino Canciani. Dobro večer. Dobro večer. Tukaj si z enim namenom, prvo to, da nam delaš družbo, drugo pa, da predstaviš svoj nov video spot. Tako je. In zdaj, če smem biti jaz tako predrzen, sploh ga še nisi videl? Ne. No. Nisi ga še videl? Ne, nisem ga še videl. Vesoljska premjera. Kako si pa pol tako upaš in na hudo drznaš? Ja, vi ste me povabili, jaz sem prišel, tako da. Što, take ima najraj. Dej dnar. Kdo ima take najraj? Ja, režiseri. Režiseri. Spot našle, dnar mi dej, spot pa pol pogled. V glavnem, spot je delal kdo? Naj pomislim. Van? Ne, ne. V glavnem, tako, zgodba je bila taka. Jaz sem bil na turneji, klical me je založnik, rekel je, da bomo naredili spot. Jaz sem bil zadovoljen, sem bil tako nadušen, rekel mi je, kdo ga bo režiral. Tako da, v bistvu projekt je vodil Primož Počovnik, lastnik založbe. Režiral ga je Van in jaz sem bil pa na turneji. Kje si pa bil na turneji? Singapur, Japonska. Tako da razveselila me novica, da bo video narejen, ki smo ga že v bistvu planirali prej, ampak nekako nismo bili sigurni, da bi se spravili ta projekt, ker ipak nekaj stane, ne? Tako da. No, zdaj bomo videli v spotu, kakšna je tvoja glasba. Zdaj pa še ti nam opredel po tvoje, kaj misliš, kaj veš, kako bi opredelil svojo glasbo. Ja, prvo moram povedati, da v bistvu komad je vzeti iz kompilacije Rock do diskotek. Imenuje se V1, šel je na Recycled Loops 3. In to je sam na vinilki? To je na vinilki in ja, v bistvu šel je kot komad na vinilki, drugače pa v sklopu miksa je na CD-ju. No, ta tvoj CD, Rock do diskotek, ne? Ja. Da si bo ljudje sploh predstavljali, kako si ti to naredil. Kako si to naredil? To je nek živ miks. To je živ miks, to je v bistvu mikser, 3 gramofoni, mikser je opremljen z efekt procesorjem in sem zavrtel v bistvu set, ki ga ponavadi nekako vrtim v klubu. In to je 70 minut, nekaj je 30 komadov izmiksanih. In predstavlja nekako v bistvu cel razpon od tech house-a do nekega tribal techna in techna. Kje pa vrtiš svojo glasbo? Okoli po svetu. Kaj pa nam? Ja, tudi. Tudi? Ja. Si pa sin priznanega in, tako kot rekel, si v bistvu primorski stric. Primorski stric, da je Kocijančič. Ja, Kocijančič. Kako je prošla ta izpeljanka Valentino Canciani? To ni čisto nek ime. No, daš pa povedal, kako ti je ime po slovensko. Tine Kocijančič. Ne veseli bo vse je malo bilo zapleteno, tako Tine Kocijančič, že Canciani, ki sem si dal in vidim, da imajo že neke težave, Canizijani, Canciani, mislim, to že zdaj so težave, kaj piše, da bi bil Kocijančič, to Kocijančič. Čak, v Sloveniji ne imel težave. Ne, Japončki ne, sem, jaz sem že takrat, jaz, ko sem že takrat, v bistvu, ko že v mladih nog, ko sem začel s tem postom, sem gledal, da bi to v tujino šel, pa da bi v tujini uspel, pa tako, mislim, v tujini, na svetu, ne, nisem gledal samo slovensko. Aj, pa si že od malih nog videl, kaj boš? Ja. Sem se odločil. No, ni čistko, ne? Če jaz, kukaj vem, si ti hotel biti bobnar. Tudi. Pa. Mi niso omogočili. Ali oče ni dovolil? Ma ne, da ni dovolil. V bistvu, takrat bi mi lahko kupil en ta mali set bobnov, ne vem, če bi ga lih toliko stalo. No. Sam je bil pred skoncentriran, vredno vlage denar v bend in tem mislil je, da mogoče je to samo tako na muhica, ne? Ker jaz sem bil zelo muhast, to moram priznati. En jaz bobnar manj, ne? Jaz sem tako vedno zmišljival, v bistvu, ne, da bi ta šport pa uno, pa tretje, pa četvrto. Samo res bobni sem pa kar, no, sem kar polonci toliko. No, le zakaj je simpatičen možakar, ne? Bobnar! Bobnar, ja. Bobnar, ne? Bobnar je spate. Ampak zanimivo, nek sem prebral, da zamenjaka se ti je pa ponudil, da ne bi bobne igral, ampak bi klarinet. Jaz se ustrašil tega, v bistvu nisem vedel sploh, kaj je. Meni je žal, da nisem šel, ker res klarinet, ipak, ne vem, se naučiš saj bazo, obvladaš notni zapis, akorde, jaz ne vem. Nimaš nobene glasbene podlage? Ne. Moja glasbena podlaga je vinil. To je to. Ja, mislim, z leti se uho nekako privadi in slišiš nekako. Mislim, pravijo nekateri, ki se spoznajo nekako na note, da ima ful zanimive disonance v svojih komadih, ne. Kaj pa oče prav na tvojo glasbo, kaj čisto drugih glasbenih podah? Ne vem, če sploh kaj dosti poznam mojo glasbo. Verjetno kaj poznam, ampak ne preveč. Sam to je pa zanimivo, ponovat starši, ne da forsirajo, ampak nekako jim je jasno, da bojo, če so glasbeniki ali pa igralci, da bo otrok šel v isto smer, ga nekako mu skušajo bolj odpriti vrata, ker vejo, da je to blazno težavan posel. Kako pa to do te pa oče ni nič? Ne bi vedel. Slabo je to. Pa bi treba njega vprašati. Ampak druge pa ful. Kakšne talente, ki zagrab Danilo, puno, ali ni to znalo, da blazno po njemu ene pivke vzhajajo? Ja, sem mogoče, nisem hotel biti pevec, pa mu ni bilo lih jasno, kaj je za to tekno. Ja, mogoče zaradi tega, ker sem šel lih na sprotno smer z akustike v neko elektroniko in to njemu mogoče ni lih najbolj dišalo. Ja, kdaj te pa zagrabila elektronika?
Ne vem, mene so že disko stari komadi, pa kaj sem. Mislim, jaz ko sem bil že prvo otrok tam, mene, 7 let, sem poslušal rad, ne vem, in Michael Jackson in Madonna, ki so že imeli, ne vem, pač, ja, ja. So imeli že te elektronske bobne, pa razne sinte, pa vse te bende, ki so bili takrat. In potem s časom, ne, so prihajali te prvi vplivi iz Amerike, pa z Belgije, in ta muzika se je razvijala in jaz sem istočasno dorastil in, ne vem, sem spoznaval in vedno več, vedno bolj notri. In... No, le, ti si tukaj znamenen, da predstaviš svoj spot in ja. Zdaj sam reči, to je moj spot in gremo mi na spot od Valentina. To je moj spot, jaz upam, da vam bo všeč, upam, da bo tudi meni všeč, tako da si ga vsi vlemo prvič na RTV Slovenija. Hvala ti. Tine Kocijančič.